Pravi, leto 2017 je bilo najbolj uspešno leto za skupino Petrol. Naredili smo 4,5 milijarde evrov prometa, bilo je skoraj 160 milijonov evrov EBITDA-ja, kar je bilo tudi rekordno, in tudi 81 milijonov evrov smo dosegli čistega poslovnega izida. V sklopu tega, ker zadnjo leto zelo dobro poslujemo, lahko tudi izplačujemo više dividende, kot pa pred petih letih. Če pogledamo za leto 2010, smo izplačali 5,9 evra po delnici, v letošnjem letu je bilo pravkar izglasovano na skupščini 16 evrov po delnici, kar predstavlja približno 40% tekočega čistega poslovnega izida skupine Petrol. V združenju smo s tokratno skupščino izjemno zadovoljni, tako z vidika dividend, ki dejansko vlivajo dodatno zaupanje vlagateljem v družbo. 20 tisoč je še delničarjev v Petrolu. Hkrati opozarjam in sem tudi na skupščini izpostavil, da jih je vendarle preko 1000 takšnih, ki so še na registrskih računih in ne bojo prejeli rekordnih dividend v skupnem znesku 102 tisoč evrov. In ob tem še enkrat pozivam, naj se delničarji vendarle odločijo, vsaj z naslova donosa, da prenesejo svoje delnice bodi si k borznoposredniškim družbam ali bankam, še bolje pa k delniški opori pri VZMD na fiduciarni račun odvetnika in na racionalen način s tem pridejo do donosa za svoje delnice, za svoje naložbe, si omogočijo ne nazadnje tudi prodajo in vse ostalo, kar iz delnic izhaja.